Hvala lepa za vabilo in krasen obisk. Današnjo temo je gospa Alenka napovedala. Preden pa začnem ta ožji del, pa glavni del teme, bi vas prvič spomnil na te stvari, ki se zadnje mesece dogajajo zelo intenzivno v Sloveniji. Poglejte, recimo, sem nekaj primerov, ne bomo se vtikali v politiko, kajti jaz sem sovražnik vsake ideologije, ker vem, da je ideologija največji problem sodobnega sveta, zato da ljudje umirajo in tako naprej, sovražijo, kako temu rečemo. Torej vidimo, kaj se dogaja recimo zdaj s tem hrvaškim Agrokorjem, ki se potaplja kot neka orjaška tvorba in se za sabo vleče praktično celoten Balkan. Gre za pomembno stvar, gre za trgovsko mrežo. Torej, zadnji ostanek trgovske mreže v Sloveniji z hrano, ne, je jasno tale Mercator, pa kar je še od Tuša. Tuš je pa tudi na tem, da se potopi. Zdaj, če to primerjamo, ta niz od zemlje, ki rojeva rastline, ki daje življenje, in potem te rastline pridejo, pa tudi živali predelane skozi predelovalno industrijo na police supermarketov, imamo nestan torej pridelavo, na drugi strani pa predelavo in prodajo. To je danes glavna tema. Ki so federi, kot se reče, ki se dogaja na tem nivoju, v tem načinu organizacije, kot je ta neoliberalni sistem, ki je danes korušilen. Torej vidimo, da trgovski giganti, ki so na lokalni ravni, so začeli propadati. Obenem pa, če gledamo, kaj se dogaja s slovenskimi fondi zemlje, se pojavlja recimo neka Magna, ki zasede 200 hektarov kmetijskih zemljišč, obljubila so 3000 delovnih mest, potem pa 2000, pa 1000, zdaj pa šlo do 402. Pa še to vprašanje, če bo, kajti ta zadeva je, to delajo roboti, ne, praktično minimalno ljudi v teh halah. Postavlja se vprašanje, zakaj je ta tovarna prišla v Slovenijo, torej zakaj se Avstrijcem splača voziti ne pobarvane karoserije sem, pa potem pa pobarvane nazaj v Avstrijo. Edina varianta, ki jaz razumljivo doumem, je to, da verjetno so te filtri, ki bi mogli biti montirani, da nabije do emisij teh lahko ohlapnih lakov v atmosfero, torej v okolje, med ljudi, je toliko dragi, da je bolj recnej za njih, če prezvodno porinajo v neko deželo, kjer teh štandardov pomočnih ni, ali pa se ne izvajajo. Torej vidimo, da imamo na en način eno zelo nevarno zgodbo. Po eni strani, če boste pa videli, ko bom določene podatke povedal, lahko na 200 hektarjih praktično prehranimo okrog 2000 ljudi. Pa ne imajo celo leto prehrano, če govorimo o kategorijah prehranske varnosti, torej da ljudje dobijo skozi celo leto zadostno količino kalorij za preživetje. Tukaj zdaj ne govorimo o izboru ali pa naboru kulture, ampak govorimo o tem, da je zadostna hrana za preživetje. Po drugi strani, če primerjamo podatke zadnjih 25 let, kjer je Slovenija samostojna, ti podatki so porazni. Mi smo izgubili v zadnjih 25 letih 100 tisoč hektarov praktično najbolj plodovitne zemlje, kar je četrtina vseh zemljiških fondov Slovenije. Oziroma, če gledamo v absolutni številki, torej 100 tisoč hektarov, smo izgubili več zemlje kot celotna Nemčija po drugi svetovni vojni. Če primerjamo velikost Nemčije, pa je neko malo Slovenije, potem vidimo, kakšen orjaški delež je uničenega. Propadlo nam je, jaz sem še lansko leto govoril, v zadnjih 10 letih 13 tisoč malih kmetij. Zdaj po uradnih podatkih kmetijskega ministrstva je ta propad doživelo 16 tisoč malih kmetij. To je uničenje nekega izjemno pomembnega segmenta,
malih kmetij, ki so lahko temelj lokalne samooskrbe. Po drugi strani, če gledamo ta trgovski vdor, ki je po eni strani uničval ne samo domačega kmeta, tudi domačega trgovca, zdaj bomo pa trgovski finale, ki sem naprej začel govoriti, doživljali v naslednjih mesecih, je tudi bil udar, če gledamo zdaj podatke za celotno Evropo, je Slovenija na prvem mestu po kvadraturi supermarketov na prebivalca. Torej, zdaj smo prvi. Če gledamo pa zdaj, torej to so trgovske police. Če pa zdaj gledamo mi zemljiške fonde, pa na enega državljana pa državljanko, torej v Baskovala normalno veljata, pride nekako 850 kvadratnih metrov, ker nas pa uvršlja na zadnje mesto v Evropi. Mi pa Finci smo ta zadnji po kvadraturi zemlje, rodne zemlje na državljana. Tudi, kot sem rekel, asimetrija je strahotna. Prvi smo v kvadraturi marketov, zadnji pa po zemlji, ki lahko prehrani ljudi. To je nevarna igra, kajti, lejte, leta 2008 je prišlo praktično nenadno v nekaj tednih do strahotne globalne finančne krize, ki jo nihče ni predvidel niti napovedal, še manj, ne. Tisto, kar je naslednja, ki čaka svet, samo še datum ni znan, je prehranska kriza. Kajti globalni prehranski sistem je toliko našponan, s to intenzivo, s to industrializacijo, s to veliko serijsko proizvodno, da je tik pred zlomom. Zdaj se pojavlja neka zelo nevarna igra, ki smo jo bili mi deležni. Torej, lejte, če hočejo tuje korporacije uničiti prehransko varnost, predvsem pa prehransko suverenost nekega naroda, gredo noter svojimi verigami marketov in z dumping ceno. Z nizko ceno. Ta nizka cena ima več učinkov. Prvič, navadi ljudi, da pozabijo lokalno samooskrbo, da začnejo hoditi v supermarketih, ne samo za hrano, tudi za te ponudbe razno raznega blaga. V nas govorimo o hrani. Torej, kaj se potem dogaja, če ljudje namesto, da hodijo na tržnice, namesto, da kupujejo pri kmetu, namesto, da obiskujejo nekdanje trgovince, ki so danes se propadle v Sloveniji, tih privatnih trgovcev malih po naseljih, ne? Torej, ljudi navaditi, da začnejo masovno hoditi v supermarkete, pomeni, da v prvi fazi pade mali kmet. Od tod 16 stavljen propadnih kmetij. Niso vse samo zabetonirali pa zasfaltirali, pa ni bilo vse samo prodano, zato da ker bo nekdo in ne more več kmetovati, pa ni mladih, tudi tega je bilo veliko, ampak bistveno je ta udar, kako uničiti suverenost prehranskega naroda. Torej, najprej pade mali kmet, potem začnejo padati trgovci lokalni. In ta kako to navado, kako to speljati, pomeni poprečno tam tuji analitiki, ki so spremljali te dogodke, predvsem v vzhodnoevropskih deželah, pa še kje drugje po svetu, govorijo, da je ta proces traja tam nekje od 8 do 12 let. Torej, vdor korporacij, izgradnja mreže, nizke cene. Potem se začne, ko se ljudi navadijo, ko začne odmirati domača pridelava in domača predelava, potem se pa zgodite dve stvari. Prvič, blago je ta blago, ki je na policah, je vse manj kvalitetno. Mi smo imeli zdaj afero, se spomnite po medijih, da so se malo poskočili Poljaki, Čehi, Slovaki in Mađari. Češ, mi pa nismo kante za smeti zahodne Evrope, da bomo zdaj se to tretje razredno odpadlo v obojir. Torej, bi že itak zakasnel upor, ampak politika je morala odreagirati očitno na pritisk ljudi iz baze, kot se reče, družbe. Ne? Torej, vidimo, da po eni strani dobivamo odpadek zahodne Evrope, ker smo pač manj redni, najverjetni. Ne? Po drugi strani, jaz sem ta odpadek, ne pomem samo, da je ta rok kvalitete na časovni meji, pomeni tudi, da je kvaliteta katastrofalna. Ne? Sem jaz, recimo, primer, ki smo analizirali, kaj otroci v Mariboru jedo, vrtci po šolah,
smo ugotovili, da je tam okrog 65% vseh vzorcev, ki smo jih takrat testirali, je bilo preko mere kontaminiranih z ostanki pesticidov in da je večina tega blaga prišla iz Balkanske nižine, ki je najbolj zastopljen del Evrope. Starši so bili šokirani, kajti starši so bili prepričani, da so bili to vse pod nadzorom, da otroci pa ja, bodo dobili kvalitetno hrano, oziroma da jo dobivajo. Ne? In ko smo jim predali te rezultate raziskave, oziroma laboratorijskih analiz, ki so bile narejene, so bili dobesedno šokirani. Takrat se je skozi ta EPK Maribor se je začel ta proces lokalne samooskrbe, tole kratke, kot sem jaz to poimenoval, od vil kmeta do vilic meščana, čim krajša razdalja. Jaz sem to o tem odnoske več rekel, to pomeni tektonski premik v razmišljenju celotne družbe. Torej, absurd je to, da je še vedno danes zelo otežen dostop mladih do zemlje. In imamo tega eno strahotno špekulantsko inštitucijo, kot je sklad kmetijskih zemljišč, ki se je mrzkej špekuliralo z zazidljivostjo, pa z zadržanjem velikih površin strani posameznikov, ki sploh niso imeli kmetijske dejavnosti ali pa se niso enostavno ukvarjali s kmetijstvom, ampak so to zemljo držali v svojih rokah skozi neke čudne pogodbe in jasno čekali tisti krasni lepi dan, ko bo to zazidljivo in ko bodo lahko to prodali s faktorjem 10 ali pa 20 krat, kot je to poprej vredno kot kmetijsko zemljišče. Torej, tudi tle je vdor enih velikih špekulacij. To pomeni, če gledamo zdaj svetovne trende, bomo potem šli po točkah, danes največja korporacija na svetu ne špekulira več po borzah, največje korporacije kupujejo zemljo. Hyundai, ki ga vsi poznamo po avtomobilih, je trenutno korporacija, ki ima največjo površino obdelovalne zemlje na svetu in ta njihova površina vsega površina celotne Nemčije. To ni v enem kosu, ampak je na več lokacijah. Kitajci imajo ogromne površine v Afriki. Tomo Križan, moj prijatelj, poznate, kako se bori za te uboge Sudance gor, mi je razložil komplet postopek, kako praznijo prostor, kako financirajo razne milice, razno raznih barv političnih ali pa ideoloških ali pa zverskih. Ampak te milice se med sabo ne pobijajo, ampak samo streljajo, da delajo vtis bojevanja, pa strašeni ljudje se pomikajo, kajti v mestu največ pobijajo domačinov, tih domorodcev, da jih prestrašijo, da lepe živijo, zapuščajo domove in ker pač ni, je to vse prazno, potem pride Kitajec gubi. Zavedno, ne? Tako se prazni prostor, zato vas je veliko teh agresivnih dogodkov po svetu, teh lokalnih vojn, je tudi namenjenih temu, da se prostor izprazni, da lepe živijo, da se pretvorijo v begunce, ki jih pa strpajo v neke gete in tako naprej. Največ je tega v Južni Ameriki. Vi ste verjetno uvijeli, da je po medijih, koliko novinarjev vsako leto je ubitih, torej umorjenih, ne, na terenu, ko delajo določene reportaže ali pa spremljajo kakšne dogodke. Ta številka se gibe tam okrog 45, morda 55 na leto. Če vam povem, koliko je bilo lansko leto ubitih okoljskih aktivistov, torej domorodnih ljudi, kot smo lahko tudi mi jutri, ki se borijo za tisto svojo zemljo, na kateri so preživljali njihovi predniki stoletja, lansko leto recimo je bilo ubitih 185 okoljskih aktivistov. Toliko so prešteli mrtve, uradno, je uradno podatek. Koliko še ostalih mrtvih med kot kolateralna škoda pri teh akcijah, to nikoli bilo prešteto, kajti vse veste, v sodobnem svetu so ljudje samo še številke. Tako da danes najbolj ogrožen tisti del populacije,
ki se aktivira, ki se aktivno bori, da ohrani ozemlje svojih prednikov. Jasno, tukaj se dogaja, recimo, ki sem prej menil v Afriki, da se naredijo neke lokalne konflikti, da se ljudje bežijo, da se ljudje umikajo, zapuščajo domove in se istak pol požgejo. In da pač ali korporacija ali pa neka tuja dežela si prilasti to zemljo. Zavedno. Če gledamo zdaj vprašanje prehranske varnosti, prehranske suverenosti, mečka bolj nazaj, ne? Ne vem, treba je dolgo nazaj, morda 150 let. Afrika se je celo svojo zgodovino normalno preživela. Dokaj niso prišli kolonisti iz Evrope, izgnali ljudi iz zemlje, tam pa so imeli oni prej svojo mrežo pridelave, tam postavili ogromne plantaže, jasno ne za potrebe domorodcev, ampak za sadeže, ki so šli potem v Ameriko pa v Evropo. Neskončne plantaže, recimo kave ali pa podobnih potrošnih dobil za zahod. Jasno, te ljudi so nagnali v gete velikih mest, kjer so obtičali, kjer se je pa še lahko ta revši naš. Kriminal, korupcija in potem jasno s tega spet razne plemenske vojne in milijoni mrtvih. Vidimo, da se okrog hrane vrti eno strahotno zlo, ki ni v medijih, če boste pa skozi to optiko spremljate dogajanje, boste pa v ozadju marsikdaj sami poruntali, da je v igri hrana. Kajti vsi podatki govorijo, da je hrane dovolj za vse ljudi tega sveta in da je lakota v bistvu politični problem, in da kljub vsem tem tehnologijam, s katerimi se danes hvalijo nekateri, število lačnih selitev narašča. Mi smo ravno lansko jesen prebili magično mejo milijardo lačnih. To je daleč od nas. Ampak vidimo, da je svet vse manj oddaljen, da so te tragični dogodki vse manj oddaljeni in če nas danes odnerekavajo, lahko tudi rečemo, ali pa tako ogrožajo neki tisoči ali pa sto tisoči beguncev iz bojišč na srednjem vzhodu, verjetni, ko bo počlo na lakoti, jih bo šlo to v milijone. Zato je pomembno, in takrat je težko ostaviti v milijonsko maso lačni, pa se stradani, kajti potem vrsta socialni red se sesuje. Tudi v tisti deželi, ki to maso dobi na meji. Hočem povedati, da je hrana nas postala temeljno vprašanje nacionalne varnosti dežele. Zdaj govorim samo o prehranski varnosti, kajti prehranska varnost, da ločimo od suverenosti, prehranska varnost je samo to, da dobimo v tistem enem dnevu življenja zadostno količino kalorij. To, da imamo energetsko, smo energetsko pokriti. Torej jasno ne, da bomo zdaj januarja jedli češnje iz Čila, pa februarja malancane iz Maroka ali pa zaseljnjako Španije in tako naprej. Ampak tisto, kar je naše ljudstvo skozi stoletja znalo, razvilo tehnologije, orodja in načine, kako gojiti rastline, ki so nas potem jasno skozi vso to zgodovino našega naroda na tem prostoru ne samo hranile, torej rastline niso samo hrana, ampak so nas tudi oblačile, kajti se poznamo, koliko tekstila je narejena iz naravnih virov, kot je recimo lan, konoplja in tako naprej. In jasno tudi zdravile, govorimo zdaj o zdravilnih zdraviliščih, zdravilnih rastlinah, in tudi dajale gradbeni material, konec konca, če govorimo o lesu v naših gozdovih. Ali pa recimo tradicionalna gradnja v Prekmurju, ki je temelj na vegetaciji, na lokalni ravni od Jelše do Trsja in tako naprej. Torej vidimo, da je šlo v stoletji za neko koevolucijo človeka, tega prostora in vseh teh rastlin, ki so živele z njim. In jasno, tako koevolucija, ta skupinski razvoj, skupni razvoj je prinesel na tisoče varietet kulturnih rastlin, ki so jih naši predniki razvili. Te varietete so bile najbolj prilagojene
na to geologijo, tle, na to prst, ki je pri nas, na to mikroklimo, pa tudi makroklimo, kako bo temu rečemo. Ne, mi smo v veri, v tem fanatizmu, ki je nam bil pratalan od zunaj, ne, zelene revolucije, ki jo je definiral znameniti Norman Borlaug, porodno Nemca, ampak je živel v ZDA, ki je ta premik na globalni ravni speljal. Torej, kmetovanja na sončni pogon, iz sončnega kmetovanja so upeljali nafto, da smo dobili kmetovanje z nafto. In bom danes navedel mnogo podatkov, ko boste videli, kakšne laži se še danes širijo, ki imajo skupni imenovalec v telem stavku. Brez industrijskega kmetijstva bili lačni. Absolutno ne. To je velika laž. In vi kot člani AJDE in članica AJDE, veste, da se dostrijo neke čudovite metode, kako so bila zrastinja, kako te rastline vzgajajo, da nudijo dovolj hrane. Torej, prehod iz sončnega kmetovanja na kmetovanje na naftni pogon je bil zamisel, ki jo je definiral Henry Kissinger leta 1974 po javnosti, da te so prej delali 15 let, ko je rekel, kdo ima nadzor nad nafto, ima nadzor nad državami, kdo ima nadzor nad hrano, ima nadzor nad ljudmi, kdo ima nadzor nad financami, ima nadzor nad celim svetom. S tem je Možakar definiral globalizacijo, ki se jo nam prikazval kot zadnjo stopno razvoja civilizacije, ko bomo to dosegli, ko bomo vsi globalni, ko bo globalna vas, bomo vsi obeti prebivali, smeli radi in imeli vse dovolj. Vidimo, kaj se dogaja. Kakšno globalizacijo imamo, da smo prišli tik pred tretjo svetovno vojno, ker bodo letele lahko bojne atomske glave. Ne? In itak, hvala Bogu, da ima toliko državo to oborožitev, da se držijo v ravnovesju. Hočem povedati, da prehranska suverenost pomeni takrat, ko narod, sem prej omenil par podatkov, samo spodnese to, ta avtonomija, da ima dovolj svoje zemlje in da ima ljudi, ki imajo znanja, da s to zemljo prehranijo večino svojega prebivalstva na lokalni ravni. Zdaj, če gledamo te podatke, veste, tisto, kar je industrijsko kmetijstvo, ne, ki ima teh pet temeljev smo že imeli, tudi smo bili nesrečeni skupaj, lahko na kratko sam ponovim, torej težka mehanizacija, potem so tukaj koncept monokultur, potem imamo kemična gnojila, potem imamo jasno pesticide in potem imamo gensko tehnologijo pa klonil klonjene hibride kulturnih rastlin. To so teh pet temeljev. Zdaj, če gledamo, kje so največje napake tega koncepta, ki ga danes, te napake na vseh koncih in krajih sledimo, vidimo, lahko jih izračunamo, lahko jih izmerimo. Če gledamo geopovrst po teh petih točkah, potem je težka mehanizacija, ki je danes pogoj, ne, za neko veliko kmetijo. Prav me razumite, jaz nisem proti napredku, jaz sem proti naumnem napredku. Je razlika, ne, pa proti temu, da nekdo napredek ponuja kot rešitev, čeprav je v bistvu zadnji samo da bo profitni interes, toliko v intermeco. Torej, težka mehanizacija rabi ogromne površine, da je izkoriščena, da ima manever. Torej, te površine mora biti brisan prostor, torej izginejo iz pokrajine, vsi obmejki, vse žive meje, vsi otočki drevja, vsi potoki so uravnani v kanale. Vse je podrejeno temu stroju, da lahko manevrira, da nima ovir. Tako ko se danes dogaja recimo v velikih mestih, kjer je vse podrejeno avtomobilu, danes je človek tujec v mestu. V mestu je narejeno z avtomobilom. Če analogijo vlečemo, vse konc koncev. Če gledamo človekovo življenje, pa avtomobilovo življenje na rekovaju, se imata analogni tretman. Ne? Mehanik je nevrste doktor za avto. Ne? In tudi na koncu avto gre na odpad, nas pa pokopljajo. Ne? Tudi avto nekaj naredijo, nas rodijo, avto naredijo v tovarnic. Skratka, neka analogija enega produkta pa enega človeka
skozi poteka, s tem, da se mora že sploh vedno bolj umikati in postaja žrtev stroja poteka. Ok, da se vrnemo zdaj na to njivo s težkimi traktori, ki rabijo ogromno brisan prostor, da pride ta moč, ta manevr njihov do izraza, ker ni menih ovir. Jasen, koncept množične proizvodne, ki ima težko mehanizacijo, je možno samo, če imamo eno samo varieteto kulturne rastline na ogromni površini, temu se reče monokultura. Dobro poznate, pa nas tega največ vidimo gor v Prekmurju na Dravskem polju, kjer imate dobesedno do obzorja samo koruzo, tudi enega grna ni nikjer, vsi potočki so v kanale spravljeni. Voda pita že praktično vode ni, ker je vodni režim pokrajine uničen. Jasno, ta koruzna niva je itak 6 mesecev gola, ni več kolovarja, ni več zaporedja kultur in v tej goli pokrajini 6 mesecev jasno pride do pojavu erozije, zemlja, ki je mrtva, se izsušuje, ker nima več humusa, vetrovi to zemljo odnašajo, to lahko vidite odlično v Vipavske doline, ki je čisto uničena zdaj le. In moram povedati, da uradni podatek, da je Slovenija vsako leto zgubi teh, ta top soil, ta zgornji ustroj prsti, za volumen Šmarne gore. Toliko nam vetrovi spihajo v reke, ker ni več tudi proti vetrovnih pasov vegetacije, ker je vse posekano, vse je, tudi do rečnih brgov je vse zradirano. Torej, izguba ogromnih količin prsti, ki jo reke pol odplavijo, ki so itak tudi regulirane, tako da še vodo zgubljamo pospešeno. In moram reči, že lansko leto spomladi so naši vodni vodarji prvič priznali, da imamo negativno vodno bilanco, torej da več vode zgubimo, kot jo v narava vrne, po naravni poti dobimo. Torej ta kroženje je v negativi, Slovenija izgublja vodo zaradi kretenov, ki upravljajo z rekami, torej so si prilastili reke kot privatno lastnino, ker služijo denar za gradbeni posegi, regulacijami teh rek. Polomije se dogajajo na vseh nivojih po Sloveniji, od reke Vipave do Savinje do zadnje so Hudinjo grozljivo iz nakazov. Čudovita reka je uničena in spravljena v en kanal kot nek odtok. Torej vidimo, da je vse našteljeno v ta profitni motiv, profitni interes. Da se vrnem zdaj na to nivo, torej na prst, na te monokulture najprej. Če imate bi monokulturo, ki na naravi ni. V naravi, če gledate en tak travnik, pa en vrt, ki ga obdeluje človek, ki ima občutek pa znanja z narave, nekaj travnikov, ko lahko najdete na enem aru 40-50 vrst rastlin. Torej narava vedno gradi na mreži življenja, gradi na pestrosti, na medsebojni sopomoči, vzajemnih sodelovanjih s številnimi biti. In tudi jasno, v takem okolju tiste živalce, tisti rastlini ljudi, ki ne bi se hranili z določenimi vrstami, imajo kar veliko dela, da iščejo tisto svojo rastlino, s katero se hranijo, kajti če je pestrost velika. In treba pogledati, kje je naslednja rastlina za pojest. Potem, ko pa rastlinojed išče hrano, je pa hitrejši plen mesojeda. Če imamo mi naravno ravnovesje, potem je jasno, imamo to, se te vrste med sabo držijo v ravnovesju. Nobena vrsta se ne more preraznožiti, razen jasno v monokulturi. Ker je pa kar naenkrat ogromno hrane, enolične, samo ena rastlina, torej samo ena varieteta. In jasno, tle se zgodi tisto, kar se naravi vedno zgodi, a reproduktivni potencial tega bitja, tega rastlinojeda eksplodira, ker ima to hrane na kup. Kar naenkrat jih je milijarde, milijarde, milijarde osebkov in potem pride do škode. Ko pa zdaj? Tisti od vas, ki so naravno prideluje na vrtu, dobro ve, da narava pobere tam 10-15% vzaj budemo tako imenovanih škodljivcih. To je, če je vse razbalansirano, če je vrt v teh ciklih
narave, energetskih in jasno tudi sezonskih. Tem tam nekje 10-15% podarimo. Tle imate pa mir, ne? Je rekel to ljudsko. Če hočemo pa čist vse zase, potem bomo vzeli v roko škropilnico strupov. Jasno, da imate tudi fanatike pri nas, ki bo zaradi ene marelice, pa ene jablane, pa treh vrtnic, pošpiliti celo ulico, ker tisto blag pol veter nosi. Po možnosti, ker tisti ulici pol otrovati šolo hodijo. Ne? Ali pa nekdo, ki ima trato, pa imamo ten mah, pa dvokaličnice, slučajno, ko hoče imeti samo travco, bo tudi totalni herbicid po teh dvokaličnice vzel. In potem se otroci na te trati igrajo. In tako naprej vidimo tudi, kaj se dogaja po nekih šolskih vrtovih, to je dvoriščih v vrtcih, ne? Kaj se prevel uničuje z boom efektov, ki ima vidi posad, ki je najhujši znanje strup trenutno od kmetijstva. Ampak ljudje so neuki in ne en hišnik, ki to upravlja. Jaz sem mene dva na drug smerilih slučajno prestregel in se pa tudi direktorci vrtca zahteval, da se neha upravljati strupe na dolišju vrtca. Ljudje so neredni in potem to uporabljajo. To mi gre. Da se zdaj vrnemo na to zemljo, ki je jasno za Šmarno goro volumna zgubiti vsako leto, taka mala deželica, zaradi erozije, zaradi eolske erozije, torej vetrne erozije, tudi vodne erozije, ne, kot se temu reče, je zelo veliko. Če vemo, da za en centimeter prsti narava rabi poprečno tam 400 do 500 let. Mi lahko centimeter, ali pa 10 centimetrov zabetoniramo ali pa zasfaltiramo s to mehanizacijo in sveta. Renaturacija, torej oživljanje te mrtve zemlje pa da celi čist problem. Zdaj, glede erodnosti prsti, ki je trenutno en vir preživetja, ki je vedno manj. Lansko leto je bilo svetovno leto prsti. In so šle zanimive raziskave. Po drugi strani pa naši mediji enega stavba o tem niso objavili, kakšne raziskave so v svete narejene, na kaj opozarjajo vodilni raziskovalci, ki so izjemno zaskrbljeni zaradi stanja prsti v svetu. Kajti vsako leto, pardon, na 10 let zgubimo 7% vedno globalne ravni. Jaz sem slovenskih 100 tavn hektarov že omenil. In še jasno, to se nadaljuje. Po drugi strani je pa uničevanje življenja, torej humusa v prsti, dosegel grozovit obseg. Analitiki pravijo, da v roku 60 let, torej v času dve generacij, nekako se šteje, da 100 let v 100 letih se tri človeške generacije obrnejo, ne? Pomeni, so tri nosilne, ne, v tih 100 letih. Torej, v roku dveh generacij bomo brez topsoila ostali, tega te membrane življenja, ki pokriva rodna tla. In teh 10 cm tanka membrana je edino, kar nas loči od katastrofalne svetovne lakote. Zato je očuvanje humusa, življenja prsti, temeljna naloga preživetja. Nažalost, nam vladajo butilni, pa butci ali pa kreteni, kot so ekonomisti pa pravniki, ki nimajo pojma o naravi, ki nimajo pojma o življenju in sprejemajo zakonodajo, ki nima mene veze življenja, ker ti ekonomist zna računati bilance do bilance, politiko kalkulira od volitev do volitev, pravnik pa objema piše zakonodajo, da bo on dobil nove volitve, ta pa čim večjo dividendo. To je vidno, da je treba afirmirati znanja o življenju. Vse nekaj so naši biologi. Zmenega nisem še srečil v javni sferi, da bi se zavzemil za karkoli od tega. Te stari žlahtni možje so pa že krepko leti, kot je profesor Tarman in podobni. Ne? Torej vidimo, da je ta prst, ta življenjska opna,
najbolj dragocena stvar na svetu, zato je trenutno za preživetje, zato je vsak kvadratni meter, ki ga vi ohranite, ki ga držite pri življenju, bolj pomemben kot vse sanacije bank, ki so nekaj milijard zmetali v te neskončne jame, črne jame, ki je denar zginil. Čeprav vemo, da je v svetovnem merilu za zahodni svet veljati povprečna življenjska doba ene banke 8 let. To pa krepne, ali pa druga požre. Skratka, investirati v nekaj, kar je danes zjutraj, je ena stvar. Tukaj pademo na finto teh kratkoročnih profitnih interesov. Delati zemljo, ohranjati narodovitnost, to prenašati iz roda rote, pa čisto druga zgodba. Zato so te pasti industrijskega kmetijstva, ki bomo zdaj nadaljevali, zelo pomembne. Torej, vsakašna uporaba kemikalij nevarni, kot so te pesticidi, ki jih delimo na več skupin, za nadzor teh škodljivcev, ki so se pojavili samo zato, ker imamo monokulture in samo zato, ker so te hibridi, ki so za intenzivno selekcijo sproducirani, neodporni, niti ne zdržijo brez strugo in brez kemikove podpore. Potem je jasno, cel sistem naštelan na to katastrofo. Bom povedal sam primer, recimo, kaj se dogaja s kemičnimi gnojili, ki so tudi iz nafte, se prej omenil NPK. Kemična gnojila so vedno dražja. In dokaj se je kmetu splačalo kupovati kemična gnojila, tudi za tudi za sovjetskega kmeta, ne, tudi za te velike kmete, je mogla biti ta njegova ekonomija taka, da je strošek nabave odtehtal večji pridelek. Vse me razumete, ne? Torej, splačali se mi kupiti kemični gnoj, se mu zadeva tok večji pridelek. Je se pa zadeva začela obračati, pa ste pa nas še. Torej, kmeta se ne splača več kemična gnojila kupiti, kajti povečevanje pridelka ne pokrije stroško nabave NPK gnojil. Tudi mene iz tega lahko zaključilo samo to, da je rodnost pasti toliko uničena, da ta kemični stimulus, ta kemična intenzivna terapija, kot da bo šok sobi, ne deluje več. Zemlja že v Sloveniji, torej rodna prst, že v Sloveniji postaja tako kot bolnik na intenzivnem oddelku, ki je preklopljen na celke, ker mu z infuzijo dodajajo razne kemikalije, da sploh še daje neke znake življenja. Zato je alarm zadnje stopnje, zdaj le vam povem, da se praktično vsak kvadratni meter rodne zemlje, kakor je še je, ohranja. Ker že govorimo o kvadraturi, to so eminentne univerze v svetu se s tem ukvarjajo, recimo Rodale Institute, če ste brali njegove študije iz Pensilvanije, oni so bili že nekaj 50 let, na svojem področju delajo prav te terenske polske teste nenehno, ali pa Cornell University iz ZDA, so dognali presenetljive rezultate, recimo v svojih raziskavah, da je z sonaravnim kmetovanjem, kot ga imate tudi vi kot biodinamiki, da en človek v tej klimi, kot je Slovenija, v tej klimatski coni, potrebuje nekak med 600 in 700 metrov kvadratnih, da preživi, da pridela dovolj hrane, da lahko miru preživi. Če gremo pa v intenzivno kemično, torej najbolj intenzivno kemično tretiranje te boge zemlje, z vsemi pesticidi, kemičnimi gnojili in tako naprej, rabimo pa za preživetje enega človeka 2500 kvadratnih metrov. Glejmo, skor faktor, petkrat več zemlje rabimo, če gremo s kultivacijo z vso kemijo, da ne govorimo stroški. Rodale Institute je ugotovil, da so naravno pridelava hrane, če gledamo zdaj stroškovno, ne, ko sem prej omenil nabavo vseh teh NPK-jev pa pesticidov in tako naprej, ne, je 35% cenejša, je finančno za 35% bolj ugodna, kot je industrijska pridelava, po drugi strani jasno pa zahteva približno 30% več dela, fizičnega, ročnega dela
ljudi. Ostalih podatkov ne bom govoril enkrat. Torej vidimo, da je infrastrukturi potrebne zemlje in jasno tudi po delovni intenzivnosti, vse na strani so naravne pridelave. Jasno, da se pa v tem agrokemiji vrtijo strahotne milijarde, predvsem pa morate vedeti, da ponovim, da teh pet največjih korporacij na svetu je vodilnih tako pride v prodaji oziroma v trženju agrokemičnih snovi, oziroma kemikali, kot so kemična gnojila, pesticidi in genska tehnologija, po eni strani te patenti in semena, jasno. Po drugi strani so pa iba istih pet vodilnih v farmacevtski veli industriji. Torej, za to grupacijo, po eni strani kraj idealno, ne, on te z eno roko kronično zastrupla z ostanke teh toksinov v hrani, z drugo roko pa te kronično zastrupljene ljudje prodaja zdravila, da jim lajšajo simptome. In vse gre v eno blagajno. Zadeva je fenomenalno. Obenem imajo pa še nadzor nad semeni, kajti 70% ta peterica ima natančno 75% tega semen na svetu. Semena so pa temelj prehranske suverenosti, kajti tudi če ima narod dovolj zemlje še, pa dovolj rok se v to obdelavo, če nima svojih semen, je odvisen od tujcev. Temu pa lahko prodajo, ali mu pa ne prodajo. To je, temu se reče, prehranski totalitarizem, ki lahko zelo hitro prejde v bioterorizem, ki se tudi dogaja, tudi pa nas je dogajal. Ne samo to, da so anglosasi že pred drugo svetovno vojno iz letal odmetavali nad Nemčijo, Avstrijo, ne, koloradske hroše, torej samice polne jajčec, ker je bil cilj te biološke vojne, da uničijo nemško pridelavo krompirja, ki je pač krompir bil prehranjen Nemčije pred drugo vojno, s tem se vojno ogrozili pozicijo nacistov. Jaz sem te koloradske hroše prtavil do nas, in smo imeli potem še kar nekaj let težave s tem koloradskim hrošem in jasno, je bil takoj kšef, ne, so začel pa takam prodajati Američani, ne, torej DDT. Drugi udar je bil nekako pred dobrimi desetimi leti, ko so ravno tako iz biološko vojno odvrgali na okolici glavnih mest balkanskih dežel, torej Sofija, Bukurešta, Budimpešta, Skopje, Bevrat, Zagreb, koruznega hrošča. In to točno v času, ko je Bayer patentiral svoje neonikotinske strupe v Ameriki. Evo ti, je prišel hroš, kako je prišel iz ZDA sem, v Evropa, je to točno na Balkan. Takrat je v Balkanu vojni, reče manj. No in jasno, v okolici letališ velikih mest, glavnih mest balkanskih držav. Torej, hroš preletel Atlantski ocean, si izbral točno okolico aerodromov, dvomimo. Po drugi strani se je prišletel z avionom zelo dvomim, kajti kar nekrat na vseh aerodromih v okolici zanimljiv, da ponavad koruza raste, ne, pol aerodromov, da nekaj je velika izjema, da ima smrekove gozdove. Idealno, ne, torej te potniki, te bioteroristi, ni treba veliko tega vršiti. Priletiš, odvržaš in se zdaj na ljon naslednji aerodrom ena vrst se spusti veliko. No, skratka, kaj se je zgodilo takrat? Tako je ta hrošč začel korakati proti Sloveniji, iz Hrvatske, tam so ene tri primerke najdel. So takoj politkomisarje Bajerja zagnali vik in krik, jasno preko naših glasnikov, da če bo hrošč prišel v Slovenijo, bo vso koruzo fentil. In kaj ima pol? In so začeli škropiti 4-kilometrski pas na meji s Hrvatsko, komplet ob celi meji, s takrat še neregistriranimi, torej nedovoljenimi neonikotinskimi strupi, ki jih je delal tukaj. Ta primer bioterorizma sem povedal, kako se je lahko še. No, ostale zgodbe še vedno poznate.
ptičovi pa prašičovi pojdu. To je pa farmacijska. Zadeva drugi pol istih gospodov. Torej, če zdaj gledamo ta nivo, tih pet stebrov, kemična novila jasno se ne splača več. Čez eno določene meje to količina, jo ne moš uživiti. Torej, tisto, kar rabi zemlja, rabi nazaj, da se vrne kolobar, da se vrne sonaravna pridelava, ki je tudi bolj donosna, kot je industrijska pridelava. In če vidimo zdaj kvadrature, jaz sem prej omenil, da mi imamo še nekakšno državljanje na 850 kvadratov. Če poznamo številke iz tujih raziskav, da za to klimatsko cono približno nekak okrog 600 kvadratnih metrov dovolj za preživetje, enega, ene persone skozi celo leto, potem imamo mi za lažje dovolj zemlje, da se preživimo. Itak gre za to, da vemo, kje smo, in kot sem prej omenil, lahko vse prehranski sistem sesuje, kdaj se bo, da to ni znam, ampak dejstvo pa je, da vse ko prej se bo. Če gledamo potem zdaj to učinkovitost borbe proti škodljivcem, ne, pa vsega tega kemičnega pogona, no, od Univerza Cornell, so delali, to je dr. David Pimentel, ki je vodilni že vrsto let gor, svetovna autoriteta, je ugotovil z terenskimi raziskavami, da samo nič celih en odstotek pesticida zadane ciljnega škodljivca, 99,9% pa pobija bitja, ki so slučajno tam, v nepravem času, na nepravem mestu. Torej vidimo, da je zadetek te tehnologije 1:1000. Z druge strani, če gledamo uspešnost pa pojav rezistence, torej odpornosti naravne, isto zgodo imamo mi zdaj z bakterijami v bolnicah, ko imamo te mrse, ker je večina antibiotikov določene sebe bakterije, sploh ne bi več. Imamo preko 200 mrtvih vsak let v Sloveniji zaradi mrse, torej zaradi posebej specifičnih bakterijskih sevov v določenih bolnicah, na katere, če se okužiš, na primer med antibiotiki, je smrt zelo hitra in zanesljiva. Če gledamo zdaj, če gledamo te kmetijske površine, tam v koncu 50 let smo imeli znanih, sem prav bral vse agronomske učbenike, nekako 140 škodljivcev je bilo popisanih na tem delu Evrope, tukaj je Slovenija, danes je popisanih ravno 400. Torej, več kot po desetarjeno vse število škodljivcev, torej vidimo, da je uničenje teh habitatov, te napredovanje teh monokultur, ki brišejo vse obmejke, vse žive meje, vse grmišča, skupine dreves, obrežno vegetacijo, ta bitja, ki so prej imela naravno hrano, prisilila, da se premaknejo na kulturno rastlino. In se hranijo na kulturni rastlini. En tipičen primer, ki se mu znam srečen s čebelarji, nispoh nisem mogli verjeti, ne, jaz sem jim rekel, ne, torej bilo jih je, to bila neka velika druščina z celo tistega dela Slovenije centralne, na Črnivcu, da je čebeli družin v Sloveniji relativno preveč. Ker je čebel preveč, je večja kompeticija za omejene prehranske vire in da je razlog tega, da imajo čebelje toliko malo vedno manj hrane, je jasno, da tega slabijo njihove družine in ker slabijo, so podvržene bolj okužbam, zato jih varuje toliko klesti, da ne govorimo še o teh kmetijskih strugih, je to, da se gnojica poliva po travnikih. Če gledate vi te naše boge travnike, kako izginjajo cvetlice, kako jih je vedno manj, tako vedno bolj je samo še trava, zadnja stvar, ki zgine, je vedno regrat. Torej, že ta množstvo regrativnih cvetov, ki smo ga zdaj gledali, pomeni, da je indikator, da tam se poliva gnojica in da, ko bo še regrat zginil, bo samo še trava in da taka trava bo čebela nima kaj jesti. Zato gre, če je gost blizu, gre čebela v gost, če pa gozda ni blizu, gre po koruzo, kjer se zastopijo sistemskimi insekticidi, imamo spet problem. Torej vidimo, da kako se neka neumnost, neka bedarija širi skozi ekosistem in kako jasno človek kasira vse te posledice. Če gledamo že težko mehanizacijo, monokulture,
Potem jasno, kemična gnojila, ne, ki so v bistvu soli, gledamo, ne, ravno tako, da mi jemo sol, ki smo neskončno ženi, so te kulturne rastline, ki so tretirane s kemičnimi gnojili, jasno, veliko bolj žejne, ker imajo osmotski tlak, ne morajo razrečiti, to, ta pritis soli v svojih tkivih, rabijo veliko več vode kot naše rastlince, ki so normalno gojene, brez teh kemikalij, in jasno, njihov koreninski sistem je oslabljen in zato jasno, ne zmorejo kompeticije s pleveli in potem jasno treba spet uporabljati herbicide, da se plevele zatira. Herbicidi so pa metabolični strupi, ki uničijo tavno floro. Zdaj imamo ta bermudski trikotnik, ne, to znate, ta korožine življenja. Imamo autotrofna bitja, ki iz fotosintezo, zdaj govorimo o življenju prstine, ki proizvajajo biomaso, torej fotosintetske večina teh so algice, mikroskopsko male v zemlji, ne, prsti. Potem imamo rastlinojede in imamo potem pa mesojede, to prehranski splet, ki pelje preko razgradnje nazaj v fazo autotrofije, torej imamo en krog življenja in vsa ta kroženje je nesončno povano. Če mi ta krog življenja v prsti presekamo z kemikalijami, bodo jasne herbicidi, ki so metabolični strupi, pokončali vse autotrofe, insekticidi bodo pobili vse živali, ki so rastlinojede in ali pa mesojede, in jasno tukaj skrati tudi razgrajevalce, fungicidi pa tudi en fundamentalnega dela življenja prsti, ki so glivice. Kajti glivice prejedejo to mrežo v prsti, torej vsi ti kemikalije so garant, da postane zemlja samo še mineralni prah, ki daje oporo na konci z nakaženim rastinam in ta hrana pide v markete. Bolj naprej. Brez življenja, polna kemikalija. V tem se čudimo, zakaj vse več ljudi bo rak. Ampak to podani s kroničnimi obolenji, kot so rak, diabetes, kardiovaskularno obolenje, avtoimunostna obolenja, alergije in tako naprej. Razlog vsega tega je pa porušen mikrobiom, torej vsebina našega človeka. Jaz ravno zdaj študiram fenomenalno knjigo, danes sem pošel do strani 150, ki je šla pred enim mesecem v Angliji, okrog 400 strani, in je cena knjiga posvečena dognanjem glede flore bakterijske, ki živi v naših prebavilih. Teh 500 milijard osebkov bakterijskih in če gledamo zdaj naših 50 milijard telesnih celic, pa 500 milijard, to so ocene, normalno tega ne bi štel, bakterij potem pomeni, da vsaka naša telesna celica 50 bakterij. Torej smo bolj bakterijski kot človeški. Ampak dognanja, ki jih berem, bom povem, mi je parkrat knjiga skozi zrok parla. Tega ne boste v medijih. O tem se ne poroča. To je taka revolucija v znanosti, ki bo pomedla s to farmacijo, pa s tem načinom zdravljenja, ki je jasno podvržen farmacevtski industriji. Kaj se veste, da nas veliki farmacevtski koncerni nadzirajo raziskave medicine in te tudi krmilijo razvoj medicine in delovanje medicine. Bom pa samo dva detalja povedal. Torej, govori se normalno, mi imamo to že iz sebe izkušnje, kako zdravo je dojenje otrok dojenčkov, ne? Tako da mati dojite svojega dojenčka. Super, krasno. Ampak, veste, ne veste tega, da dojenček sploh ne more prebaviti materinega mleka. Ampak, materino mleko je navedeno bakterijem v prebavilih dojenčka. Mati hrani s svojim mlekom bakterije, ki izločajo potem snovi, ki jih dojenček rabi za svoj razvoj. Torej vidimo, da imamo trikotnik. Ne? Da že takrat, ko se otrok rojeva, ko potuje skozi porodni kanal, se on okuži, v narekovaju, jasno, dobi osnovno, ta osnovni set, kot se reče, nekaj 100 vrst različnih bakterij od svoje matere,
ki se v njem razmnožujejo, ne, in, ker, in jasno je, je ta simbioza, trikotnik mama, otrok, bakterije, se tako začne. Po drugi strani, to še ena taka zabavna zgodba, da, da ti bakterije, ki so v našem črevesju, nam izločajo neurotransmiterje, torej snovi, s katerimi bakterije komunicirajo z možgani in kreirajo naš apetit pa naš, naše okuse, kjer okranamo jedu. Ne zbiramo mi. Bakterije, ko dobijo notri, po oceni okrog 3500 različnih vrst, ne tistimi 500 milijardami, ko ena skupina teh bakterij, ki ima podobne prehranske navade, dobi tisto, kar najbolj želi, začne izločati neurotransmiter v možgane, jaz bi še to. In človek dobi apetit, da je to hrano večkrat poišče. In te, te skupine toliko, ne, to so te fenomenalne raziskave, ki zdaj potekajo v svetu in so super zanimive, da vidimo. Jaz sem že lansko leto na tem srečanju govoril, mislim, da smo imeli to temo, da naše zdravje korenini v prsti, da je od zdravja prsti odvisno naše zdravje, in da so v bistvu, da je prst, živa prst, tista, ki je, iz katere rastejo rastline, v bistvu analogna vsebina našega črevesja, da imamo, da mi sami nosimo ta notranji humus. No, zdaj sem šel v polju raziskave tako naprej, no, ko bom to knjigo do konca bral, lahko še kaj več povedal, dejstvo pa je, da po to en pomemben del vsebine knjige, ki moje nove knjige, ki zdaj nastaja. Torej, smo prišli do semen, mi sodelujemo zelo z Avstrijci, torej skozi baroki semen, so nam zelo pomagali pri postavitvi te, te knjižnice semen. Ocene so bile, kar oni imajo že 200 tradicije, da v teh, tem srednjeevropskem prostoru je izumrlo okrog 80% starih sort. Torej, prej sem jaz vam govoril, kako je evoluciji človeka in rastlin v enem prostoru, ne? Kako so se človek in te kulturne rastline skupaj razvijale, razvijali. No in jasno, ko smo prestopili na, na to naftno kmetovanje, industrijsko kmetovanje, ki je dirigirano strani politike, kjerkoli, smo jasno se odpovedali te sijalni, nesnovni kulturni dediščini. Torej, vse tisto, kar so naši predniki izgubili, smo mi odvrgali. Danes se to vrača počasi, predvsem se je začelo s sadnim drevjem, se vidite, kako ljudje zdaj dobesedno z baterijo išejo po Sloveniji, ki bi dobili stare sadne sorte. In mi gledajte recimo v Kozjanskem krajinskem parku, ki imajo največjih drevesnic, oni so za dve leti naprej razprodani. Tako je popraševanje po teh starih sortah. No, jaz sem tudi nek, eno izkupajo, na koncu me najdu, zadnji možnost je bila kartuzija pleteni, ker so mi njih ohranili to staro sorto, še je pa lahko sem tam to javno nadobil. Kjero? Lensko Voščenko. Semiško sem pa že prebil. No, mi gre, zakaj sem to javno naželil, to, kar je, to je en sadež moje mladosti, ne. Smo, sva sestra gora, sva v tih vonjavah tega čudovitega jabolka, po stari maneri so starši mi je tukaj na, na zgodnem vencu v Mare v spalnici, tako da ta stumin na to jabljeno, na ta sadež mi je ostal, jaz pač to jabljeno nisem. Koncept industrijskega kmetijstva, da se ima te pridelave zelo samo, se je lahko govoril še dve ure, te pride jasno v, v predelavo, predstavljajo zraste na teh monokulturnih kemično tretiranih njivah. Če zdaj primerjamo biotsko produkcijo, ne, torej produkcijo biomase, kot fiziologi rastlinski, ki imajo metra, pa biologi, potem vidimo, da najbolj tretirana agrokemično podprta njiva komaj da dosega v naravi produkcijo pol puščav. Se ne moš čim hvaliti, kakšen je to uspeh tehnologije, če narava v pol puščavi pridela
enako biomaso kot na najbolj intenzivni monokulturni njivi sodobnega, naprednega, silovitega etanola. Jasno, da vse to pač pride na trgovske policije preko predelave. Zdaj pa, če gledamo, kaj pa što cuna naredila. Poglejte, v 50-ih letih je srednjeevropski kmet, če primerjamo zdaj njegovo ceno, s katero je on prodal, ali pa odkupno ceno, pa uno ceno na policah marketa iz ga pridelka, je dobil še 50% malo prodajne cene kmet. Danes, če dobi 10%, lahko vesel. Torej, vidimo, da blebetanje o prostem, svobodnem trgu, ki ureja vse probleme, v hrani apsolutno ne drži. Mi imamo dve žrtvi. Na en stran je kmet, ki mu zbijajo nenehno ceno, iz 50% malo prodanje je, če 10 dosega danes, je lahko vesel. In edina njegova rešitev je, da si povečuje površine pridelave, kar je posledni velik problem. Torej, za ilustracijo v ZDA je meja rentabilnosti farme 250 hektarov. Torej, kar je manjše, je zapisano propadu. Ne usmiljeno propadu trga. To se ena sredina ne more niti zamisliti. In zato blebetanje o tem, da bo naši kmetje tržno, ne vem kva, ne, pridelavo, še šli konkurencov nekim farmerji, ki imajo orjaške površine, tudi v 10 hektarov, a Francozijo pa nekdo. Mi jasno, mi imamo izjemno priliko, da se gremo to butično, ekološko pridelavo. Jaz sem zaštevili mi Italijani govor, ko so resni ljudje, so rekli, da če cela Slovenija dela na more z ekohrano, ena Milana sputrati. To imamo neskončno možnosti izvoza, ampak gledajte, kakšen je pritisk lobija agrokemičega, da ne pusti. Gremo sistem subvencij naštevan tako, da potiska tega bolj kmeta v agrokemizacijo, ki mu sam nabijajo stroške, jasno s ciljem, da se uniči pridelavo. Moram povedati, da danes že veliki kmete so v stečajih pri nas, zaradi kreditov, ki jih ne morajo odplačevati, in ta udar je bil pri tej aferi z mlekom, ki se cene mleka padle. Smo se v evropskem prostoru zavedali, kako smo občutljivi. Torej, če gledamo zdaj energetske vložke, ki so prejekli iz sončnega kmetovanja na naftno, je nujno jasno, da gremo nazaj na sonce, torej nujna je solarizacija kmetovanja z upoštevanjem najnovejših dosežkov etične znanosti. Ne korporativne, etične. Je še preživela, je še deluje sam na vedno manj naredno, da ško najdeti prave vire, ki niso lažje. So pa. Torej, prehod nazaj na solarno kmetovanje je jasno z upoštevanjem znanj naših prednikov, velika nova paradigma, ki zelo nastaja, ki pravijo traditional ecological knowledge, torej tradicionalna ekološka znanja, ki se mi najprej vprašamo, kako so naši predniki preživeli v tem prostoru skozi stoletja, kakšne vire so uporabili, kakšne tehnologije so razvili, kakšne orodja so razvili, kjer rastline so gojili, na kakšen način ta znanja treba ohraniti in jih nadgradi z najnovejšimi spoznanji, jih tudi vi dobivate skozi biodinamično lekturo, ki imamo. Torej vidimo, da je brisanje historičnih znanj eno ciljev teh elit. Se veste dobro, da človek zgubi stik za zgodovino, pa narad, ko zgubi stik za zgodovino, je garantirano brez izkorenjenec, s katerim se lahko manipulira, s katerim se lahko dela, kar hoče. Nas je pa manipulacija toliko razvita, da praktično sploh ne bo tehno več diktature. Tiste, se veste, v času bili generali z našitki, so korakali gor svojo vojsko in dol in bili trdoroksi. Nas imate, namesto politiko, imate samo všečne, narcisoidne nastopače, blebetače, nakladače, ki niso meno politiko podobni, ampak bi vrt zbrcu, ne, da se način prezginejo, kajti njim ni treba biti več dober državni, dober politik. Če gledamo za evropsko sceno, ne? Brandt,
Adenauer, De Gaulle, to so le persone. Ko imamo pa danes super hika, ne? Ne pravijo. In ko je vse, ne super hika. Popularno pravijo. Ni tako naprej, te stilu se pač sredi dogajajo. Hočem pa jaz, da je ta diktatura odovzat, ta diktatura obresti pa denarja pa bank, toliko močna, da je čela preusmerjati ljudi in trgati to socialno mežo, ki je nujno. Torej, to, da je kmet stisnen z medno nižjo ceno odkupno, na drugi strani imamo pa potrošnika, jaz ne bom govoril več potrošnik, govorim kupec, ki dobiva ponaredke hrane. Kaj ti pri teh hiperprodukciji hrane je pomembna samo količina in cena. Briga njih kvaliteta. Jaz sem prej omenil upor Poljske, Mađarske, Češke in Slovaške, da ne bodo več kanta zahodne Evrope, nas so bili spet tih korit, neko ponavad. So poleče neki jambrat, se poznamo parodije iz medijev. To je dejstvo. Torej, ta hrana, ki prihaja na polici supermarketov, je to podobno življenju kot voščene lutke v tistem muzeju v nam Tissot v Londonu. Torej, izstop iz te novije, ki povzroča degenerativna obolenja, kajti analitiki ocenjuje, da saj 80% vseh degenerativnih obolenj izvira iz te industrijske hrane. Rešitev iz tega ZOS-a je najprej, da se lotimo vprašanja teh treh komponent. Hrana ima, koliko voda, zelo podobno, ima v bistvu tri, kot temu rekel, na tri načine lahko gledamo na vodo in na hrano. Torej, najprej je to jasno biotski element, biotska komponenta, brez tega ne moramo preživeti, hrano rabimo za osnovno biološko preživetje in reprodukcijo. Tem ne bomo govorili, ker to je jasno. Druga točka je, da je hrana ekonomska kategorija, torej jasno je blago, ki se pojavlja na trgu, ki ga nekdo producira, nekdo ga predeluje, nekdo ga kupuje. Tretja stvar, ki je pa zelo pomembna, pa zelo zanemarjena, je pa hrana kot duhovna komponenta, kot kulturni aspekt, to je ta kulturni aspekt hrane, čutno, čustveno, historično, nesnovna dediščina, torej vse tisto, kar hrana nosi dobrega človeka, ne zdaj, da se nažira za bogato obloženo mizo, ampak kaj je še tisto ta presežek? Ne? Jaz sem prej govoril o sobivanju človeka in rastlin v neki zgodovini, v neki pokrajini, kar je zelo pomembno malo obnoviti. Rezultat tega je, da so nastali načini kultivacije, torej kako nekatere, ali pa kako posamezne varietete pa vrste gojiti, da bo predelek primeren, da bo hrana zdrava. In jasno, iz tega izvira tudi priprava jedi, torej recepti, ta kulinarika na lokalni ravni. Ne? In jasno, iz tega izvira tudi tisto, kar je bil lepota Slovenije, ta čudovita mozaična pokrajina, ki danes se uničuje in izumira pred našimi očmi. Kajti iz te čudovite mozaične pokrajine, ki je bila ekološko perfektna, kajti vsi ti deli pokrajine so bili v ravnovesju, se prej govoril o živih mejah, o mejkih, o gozdov, gozdnih pasovih, o otokih, o reki, ki je vijugala skozi pokrajino, ki je dejala vodo pokrajini, ne o kanalu, ki jo odnaša, da to je ta mozaična pokrajina, ki hrani vsa bitja in jasno, če imamo mi bolno pokrajino, če imamo unično pokrajino, v tej bolni pokrajini obolevajo vsi prebivalci, tudi ljudje. Mi so tudi prebivalci krajine, ki jo mi ustvarjamo in v bistvu pogledajte neko krajino, če znamo na ta način gledati, tam ogromno pove o ljudeh, ki bivajo v tej pokrajini. A so barbari, a imajo en odnos, a imajo čudo narave, a imajo čudo sobivanja in tako naprej. To je zelo pomembno, da se tega zavedamo. Ta duhovni čutni aspekt je tudi obredje za mizo. Srečavanje družine, pogovori, posrečavanje s prijatelji, ne ta kulinarika, ker zdaj vsak televizijski kanal ali pa program ima neke kuharje, pa neka tekmovanja, pa neke mojstre. Zakaj? Pač komercijala je zavohala, da ljudje so, na,
se je začela počasi vračati k lokalni kulinariki, počasi ugotavljati, kako je ta družinska kulinarika pomembna, ker utrjuje vezi med družinskimi člani, ki se ljudje združujejo, ki se povezujejo, ki se pogovarjajo o tem, ne da vsak na svojem vogalu je hot dog ali pa hamburger. To so ti tri aspekti. Ne, zdaj, jaz sem še prevaral samo ekonomski aspekt, kot je danes v supermarketih, kjer imamo fenomen, ki se mu reče komodifikacija hrane. Pomembno je samo še, da je to trgovski artikel in čim več ga bomo prodali, boljš bo za nas, kriterij je samo nizka cena. Ljudje, ki padejo na to kvinto, da plačujejo nizko ceno, da je edini kriterij nizka cena, bodo strahotno razliko plačali v uničenje zdravje. Ne tako. Ker s tem kličejo degenerativna obolenja, dobesedno kličejo in prvi korak k uničenem, pa da se pot odpre od degenerativnih obolenj, je uničen mikrobiom, ki je temelj našega imunskega sistema, neprecenljiv. In če gledamo, jaz sem ta primer verjetno te prevare že lahko govoril, ali predlanskem se ne spomnim, če bom ponovil nič hudega, se spomnim, da sem, če sem govoril o teh probiotičnih jogurtih, o te prevari, ne, velike korporacije, ki so bilo reklam pa nas, da ni bilo televizija zaprt, vsaka druga reklama je bil en jogurt, da so potem jasno preiskovali, kaj v tih jogurtih je, in so ugotovili, da noti itak ni nobene žive bakterije, pa niti ni mrtve bakterije, ampak je noter 2 grama odvajala. Podaja so probiotike kot, da so noter lactobacillus bifidus, lactobacillus acidophilus, ne, kjer je bakterije noter, dejansko je 2 grama odvajala, tista nesrečna ženska, ki je v reklamah, ne, prikazana kot napihnjena boga reva, ne, ki je una druga svetovala ta zdravilni jogurt, jasno, da jo pognal, če bi odvajala dobila jogurt. V dobri veri je dobila mlečnokislinske bakterije. No, jasno, da tega je demon je plačal, mislim, da okrog 38 milijonov dolarjev kazni, Los Angeles to je sodišče odredilo za lažno reklamo. Pa se vprašamo, zakaj pa je sodobni človek napihnen, torej zakaj ima ta problem z telesno težo, zakaj se vse dogaja kot prebavil, ne? Spremljamo, da kako je ta flora vplezena v možgani. To si bo tako zapomnilo, naše ljudstvo je izjemno modro, naše prilike. Imamo en kup pregovorov, da spomnite tega, tale mi gre pa na jetra. Ko tole vidim, gre na bruhanje. Vezak je skoraj želodec. Lahko naštejemo še več, bi še več veste, kaj jaz. Torej vidimo, kako so naša čustva povezana z prebavili. Ne? Na jetra, želodec, na bruhanje, na slobomje, ko jo vidim. Ne? Torej vidimo, da so naši predniki že v teh besedah izrazili tisto, kar je znano še ne zelo odkrila. Empirično je to dokazano, je to premej dušno, tako naprej. Ne? V drugi strani pa imamo tudi še eno modrost, ki me je zelo blizu, ne, ki pravi, s tem pravi modrost naših babic, najboljša hrana je tista, ki se najhitreje pokvari. Kajti, trgovcem je cilj, da je ta hrana, ki jo nam ponujejo, itak zapakirano v plastiki, ne, ki smo tudi imeli predavanje o hormonskih motricih, se spomnim, je nafinjena z vsemi dodatki, z aditivi, z konzervansi, zato da čim del časa zdrži na polici, da pride polje, ki je toliko trapa za to kup. Torej, to je cilj trgovcev, ne nas. Oni delajo za svoj profit, oni ne razmišljajo o kvaliteti, v kateri moramo mi razmišljati. Ne? Zato so te stvari toliko pomembne. Torej, da ima nekaj problem, če nisem nekaj pozdravil, pa mislim, da moram tudi to povedati, ne. Ja, energetska učinkovitost, jaz sem si tukaj prav zabeležil par stvari. Poglejte,
Jaz ni, kot sem rekel, nisem zaviralec napredka, kar nas nekateri obtožujejo te razne turboekonomisti pa neki bankiri, ne. Res sem za zdravo razumsko kategorijo in za etično znanost, pa za povezavo tistega, kar so osnovili predniki, z najnovejšimi spoznanji, to je nujno, ne, če smo preživeti. Če gledamo za energetsko učinkovitost, jaz sem že prej govoril, da je najbolj intenzivna niva na nivoju popuščav, povedal sem, primerjavo, da 850 kvadratov imamo v Sloveniji še zemlje na prebivalca in da je poprečno 600, tam nekje 650 dovolj, da je človek preživi skozi 12 mesecev. Zdaj pa še energetski podatek. Poglejte, če so naši predniki uporabljali tako konja pa plug, je bila ena kilokalorija te konjske moči, je dala iz nje 10 kilokalorij energetskega ekvivalenta hrane, torej 10-krat več energije hrana imela, kot je konj porabil, ki je oravil. Ki je človekom rekel, ne. Če gledamo pa zdaj super tehnologijo, ki jo imamo, s težko mehanizacijo, je pa faktor lih obrnen, je porabljen 10 kilokalorij energije nekega megatraktorja, dobimo 1 kilokalorijo hrane na policiji. Kaj je ta pohladilnik? Vidimo, da gre za strahoten skok v energetski potratnosti, ki nima ekvivalenta. Primer je še slabši, ne, ker vemo, da je faktor približno 1 kg govedine je 20 kg žitaric, to je ravno 20 kg žitaric, da dobimo 1 kg zrezke govega masa, 1:20 razmerje. In zato so Angleži začeli ta program Food 2030, kjer se so začeli zniževati živino rejo in vedno več poljščin, sadja in vrtnin. Ker ti matematika je zelo enostavna, koliko ljudi preživiš z 20 kg žitaric, koliko ljudi preživi za 1 kg govedine. Ni primerljivo, ne? Jasno, za na isti površini zemlje. Zdaj, jasno, te problemi te industrijske krale, ki so predvsem zdravstveni, te smo tudi imeli nesrečanje. Če gledamo zdaj spet finance, ki sem prej omenil tisti finančni del pri porabi energije, lejte, vrsto let je bilo v Zahodni Evropi budžet na nivoju naroda, ne, za zdravstvo, namenjeno za zdravstvo, je dosegel nekak 5% bruto narodnega dohodka. Danes je to 15%. Torej, za faktor trikrat več se je povečala obolevnost populacije, ne zaradi boljše diagnostike, ampak zaradi vedno večjega obolevanja ljudi. Jaz sem označil eno predavanje, ki sem postavljal vnotru mest dva zdravnika in je mi šlo so tedna, sta mi rekla, jaz sem pa se bil precej kritičen na tej navezi farmacije pa medicine, da tako medicina rabi da se osamosvoji, ker ti veste, da nekoče je večina denarja za razvoj zdravstvenih in medicinskih znanj, so dale države. Danes ta je farmacevtska industrija, ni pa nikak ni interes, da bi vsi zdravi, ampak čim več govori, ko je večjih šeft imajo, ne? Logično, to moramo pač tako da imati. Tam ni nobenega človeka ljuba med njimi. Če premalo bolnih jih pa naredijo, vse pa se daje, da nikoli je. Z umetnimi, a pa z lažnimi diagnozami, a pa s tem, da se štandardi, a pa parametri zdravstveni spremenijo, tako da je potem več govoriti. Okay. Torej vidimo, da ta skok od 5% na 15% pomeni vedno večjo obolenost in ti se da zdravnika ste mi rekla, ja, ne, se medicina pa je, ima pa ja veliko uspeh, seveda ima, medicina dela čudeže v kirurgiji, ne, ker so res neverjetni, pa v diagnostiki. Tudi interna medicina pa znanje o degenerativnih obolenjih in ne predvala enega milimetra, 50 let. Razen, da je farmacija nudi vedno več preparatov za lajšanje tegob, ali pa simptomov ali pa težav, glavnega obolenja, da znajo. Je tudi, ne samo, da ni interes, ampak tudi znanja za to ni. Torej vidimo, da v vsem tem kroženju stvari smo si zelo odvisni sami,
Kajti čakati na neko razsvetljeno oblast je Bog pomagi, čakati na neke investicije, bomo imeli in še manj zemlje, uničuje nam še zadnje ostanke, jasno, samo oskrbe, mi moramo vedeti, da 2/3 hrane se v Sloveniji že uvaža in da se vrnemo na tisto, da vsak kvadratni meter zemlje je dragocen in da je pomembno na lokalni ravni opolnomočenje lokalne skupnosti, da se ljudje začnejo nazaj povezovati, kateri nas so zmlen v prah posameznikov, s katerimi se lahko manipulira. Socialna mreža je uničena. Ljudje se zapirajo v svoje kvarte, v svoje cerkve, v svoje stanovanja, komunikacije vedno manj, vsi banglajo na raznih internetih, telefončkih in televizijah, reality šove gledajo enake neumnosti, skratka manipulacija je na višku. In to je cilj elit. Cilj elit je, da ljudje zmeljajo prah. Zato je Margaret Thatcher rekla, ne, znamenita neoliberalka, je rekla, vse ni družbe, so samo posamezniki. In to samo sebični posamezniki. Zdaj, če ti to nenehno ponavljaš nekim ljudem, je še ali to verjeti. Meni je ogavno, da se zdaj v osnovni šoli že otroke preparira z nekim podjetništvom in jih učijo sebičnosti in profitne naravnanosti. Torej, šli so že otrokom uničivati njihovo mrežo prijateljev, in tako so dobri otroci. Vedno bolj izolirani, ne? Vse šole so v ograjah, vse šole čuvajo varnostniki, ogromno staršev prepelje otroka in ga odpelje domov, otroci nima mene družbe več, vse malo kletili otrok, so vse mi. Vse je pod nadzorom. Država se vtika vse pore družinskega življenja, vidimo pa kakšne afere se dogajajo. Torej, avtonomija lokalne skupnosti je ogrožena. Zdaj je naša naloga, da se nazaj povežemo mrežo, vi imate krasno društvo, sodelujete se, izmenujete mnenja, znanja, tudi, vedete se, tudi privat društvo in tako naprej, številni med sabo. In to je ta pot naprej. Opolnomočenje lokalne skupnosti pomeni to, da se ljudje zavedajo, da je rešitev samo v njih, da je rešitev samo na lokalni ravni. Kajti, da sem prej omenil globalizacijo, zakaj so jo postavili, kako so jo definirali, samo kot turbo pospešen razvoj korporacij, zato so nas posiljevali, zdaj le hvala Bogu, da je malo zapremzano, s tisto, s TTIP-jem, s CETO, s temi sporazumi, ki bi še bolj zatrl to lokalno mrežo, lokalno inicijativo. Zato je to pomembno. Jaz sem, moram reči, ko sem v Mariboru pel v ta EPK, Evropska prestolnica kulture, smo prvi začeli v Sloveniji lokalno samooskrbo, so nas vsi gledali kot čudo Bože, pa se vi greste. Se imamo ja v vsaki ulici market, komu se je pa splačalo to delati? Treba kar veliko stikov imeti z ljudmi in veliko rako narediti, veliko pogovorov, da je potem to počas stekel. Jaz sem imel pred 2 leti še podobno zgodbo na teh 8 občinah Zgornje Savske doline. Sem jaz župan nekaj poklical, če bi jim postavil vse oskrbo šol pa vrtcev z lokalno hrano. Pa veste, da gor Gorenci imajo težke pogoje pridelave, to so le občine Kranjska Gora, Bled, Bohen, Žadovnica, Jesenice, Gorje, Gorne Gorje pa Mojstrna. Pa je šlo. Tudi Trnca so bolj odprli v Jesenicah. In tako naprej, skratka, te koraki se delajo. Zdaj so tudi pobude Primorske lege, tam iz Kozina, Sežana, Divača in tudi iz okolice Cela. Tako da sem pač tem županom, nekateri župani so zelo pronicljivi, zelo naprej razmišljajo, niso vsi skvarjeni, moram reči, da ne. So gotovo župani tudi, da nekaj občin skupaj mora tak mikro nivo pošlihtati in najbolj enostavno je pač to samo skrbo delati, začeti na šolah pa na vrtcih. Otroci so tista populacija, ki resnično ne sme te svinarije več jesti, ker mi morate vedeti, da se je lot napredlo enih prikupčevalcev, ki v Italiji kupujejo dobesedno odpadke iz Borst v Udinah in v Milanu in se to vlač čez mejo sem in je ta bulana oblast, da se mi že pa nekaj, koliko mer stijo, ko take zakone pišejo,
dovolila, da je kriterij najnižja cena, ne kvaliteta. To otrokom ponuditi je zame kriminal. S tem, da jaz so starši, so dobri vedi, da je to vse ok, da je vse pod nadzorom. Da ni. Nič ni pod nadzorom. To, kar se danes v šolah po vrtcih je, ki je zame navaden kriminal. Mi je treba to širiti. In jasno, tudi vaše društvo, če se povežete z določenimi prijetki, lahko greste do skrbo šolko vrtcev tega področja, počas začnete, če vas to spet zanima, ne? Ampak mislim, da otroci so žrtve, prve žrtve tega, s tem, da še nimajo, kot veste, razbitve imunskega sistema, hematoencefalna barijera še ne dela dobro, tudi hematoenteralna barijera med črevesjem in krvjo. To je treba nesten osveščati njihove starše, delati z otroki, da se da ni više hrane, tisto, kar je na policah marketa, ampak da znajo kakšne stvari še bolj dišati, da bi bolj okusne in je zase 500 metrov stran od novega stanovanja pa hiše, ali pa da lahko zase na vrtu, ki ga sedaj družina nima, ima pač neko trato, ki je škropljena z petimi pesticidnimi pripravki in tako naprej. Ne? Torej vidimo, da je dela, tega družbena dela ogromno in Slovenci imamo to tradicijo male skupnosti, da se povezujemo, to je zgodovinska tradicija, ki je lahko to obnovimo in lahko potem jasno v svoji okolici delujemo kot neko potem povezovalni element, da širimo te ideje in veste, pri teh stvarih naravno mene politike. Kajti politiki tako se spalijo, čim del stran te boljš, to je narodno izjemno moč, če se ljudje odločijo, zdaj pa tega doze, bomo imeti drugač drugač stvari, počeli drugač stvari delati. Jaz bom rad, teravim čudovit citat, Spodbudo, ki ga je napisal, prej sem to prepisal, ne? Meni je en najljubših pisateljev na svetu, to je Carlos Fuentes, ki je umrl pred 2 leti, Mehičan, in je zadane fenomenalno v sedanji čas. Kadar so vladari postavili veličino oblasti nad veličino življenja, so prišle vojne. Opuščanje zemlje, najprej beg iz v mesta, kasnejše beg iz mest. Zemlja ni mogla vzdrževati oblasti. Oblast je padla. Ostala je zemlja, ostali so ljudje, katerih edina moč je bila zemlja. A ni krati. No. Hvala. Vprašanja. Ja, drugač pa, jaz zdaj pišem novo knjigo, naslov je tiske, naslov temu sem prav praktično v toh smer, kako se danes srečujemo tlele, naslov bo zelo enostavno, torej da so trije temeljni viri preživetja človeka, ki jih moramo ohranjati in tudi naslov knjige bo tako enostavljen, neče bo kompliciran naslov, Zemlja, voda, semena. To je naslov knjiga. In sabo imam nekaj izvodov z svoje zadnje knjige, če boste močali, bodo kamni govorili. Pa prelika zgodbica za otroke, ki je absolut priporočena od Zavoda za šolstvo, za prvo in drugo trijado osemletke, tudi v vrtcu že berejo malo predelane. No, skratka, prispevek 10 evrov pomeni knjiga s pravljicam, prispevek 15 evrov pomeni, če boste močali, bodo kam ne govorili, torej knjige za novo knjigo. O, da le pisanje še, smo še 3 vire. Moram reči, da sem tole v mikrobiomu, zdaj nekje na 150. Me pa čaka še takle, da je uspeh, da najnovejši o plevelih. Preveli so fascinantna bitja, ne, ki smo jih mi v tem kontekstu
industrijska kmetovanja odpisali kot, kot škodljivce na vrste, ne, jih polivamo zdaj s herbicidi. Čeprav sem se enkrat delal zanimiv preizkus, ne, da sem šel, najdel sem eno knjigo antikvariatu, 100 najbolj razširjenih plevelov iz Sarajeva, v Sarajevu, ampak je bilo takrat napisano za Jugoslavijo, vsake boljše knjige še nisem naredil. In sem med temi 100 plevelji, ki so najbolj nevarni pa razširjeni, našel 68 za vinikarske. Tako, ni gre te. Od 100 najbolj nevarnih, grozljivih plevelov, tukaj je zdaj vinih rastlin. To je bilo, me je kar odprlo, ne smem. Zdaj pa, ko sem šel pa biologijo gledati teh plevelov, je pa v bistvu zelo lušna, zelo lepo uporabila, veste. Pleveli so pionirske rastline, ki so izjemno, imajo ogromno število semen. Tudi na 100 tisoče ena sama rastlinica. Ta semena so zelo mrčkana in zelo obstojna v zemlji. In preveli čakajo, da je zemlja gor. Če je zemlja pokrita, bodo skrbili. Če je zmrli kulture gor, bodo morda trajni preveli nagajali, ampak velika večina plevelov počiva in čaka. Najslabše, kar lahko naredimo v vrtnarjenju, je štihanje pograđene zemlje. To bi želo biti na vrdesti. Kajti, veste, prst je tako krat stolpenca, v vsakem štuku živijo določeni stanovalci. Oni, ki so na vrdesti, rabijo sonce, torej autotrofi, ne, rabijo malo več kisika, bilo, da gremo dol, se stvari drastično spreminjajo, ne. Tudi temperatura je različna, več je CO2, ne, vse konc koncev glavni vir ogljikovega dioksida, toplogrednega, grozljivega plina, je zemlja. Zato imajo rastline listne reže obrnjene navzdol. Zunajo navzgor, z zgodne strani lista. Na spodnje, zato ker odtle prihaja CO2 in rastline dobi, ker rabi za fotosintezo. Torej, te pionirske rastline, ta semena, jih je na 100 tisoč v zemlji, lahko čakajo 5 let, 10 let, 15 let, 20 let, 40 let, 50 let. Velika mi zemljo obračamo, velika li jo, več jih je. Je skos nova semena dajemo na sonce. Zato je trparija. Pa pa eni pravijo, ja, kakšen vrt, sam plevel, pa se bomo skos okopavali, pa skos plevel pult. In seveda, sem ga štikaš, ja, jo mrdeš, štikaš pa moraš, ne. Sam plevele razmnožuje skos. Ali pa tiskama freza, ne, recimo. Razseka koreninski sistem na milijon koščkov in potem mu milijon travc požene nekrat in obupa. Ne. In potem skos freza in kaj naredi, gor dobi skorja, pa spod dobi skorja, je v ničem zemlji. Ja, prosim. A potem temna kultura ima prednost, ali kako? Prednost v zelo smislu. Ja, to, da se zemlja ne obrača. Ja, gledajte se, kakor jaz vem, permakultura je samo vse in nič bistveno drugačna, kot je biodinamika vaša. Imate še te duhovne komponente, kozmične komponente, ne, ki je permakultura nima. Permakultura je posnemanje narave, ne, to ne moreš upazvati, pa čim bolj posnemati naravo, se tudi vi delate. Ne. S tem, da imate vi samo dodane še te kozmične cikle, pač to duhovnost Steinerja, ne, ki je pripeljal v... Ta duhovnost omogoča boljši stik življenja, ne, vse je logično. Večji pogled, boljši pogled, no. Jaz tudi ne vem, ali... Probite enkrat en del vrta, da ga ne obračate, da ga samo rahljate, ne. Se ne gremo, ker je tako je vrta, ja. Tako da v bistvu pleveli so zanimive rastline, ne, kar tudi... So prej imeli te hibride, ki imajo toliko švoh korenine, pa rabijo toliko več vode za te kemični gnojil. Potem plevel je pa kompetentno, on pa embalizirano globoke korenine. Ne. Vse konc konca sem zanč bral en zanimivo študijo, gledi so neverjetni. Študija je imela naslov, kako izboljšati okus in vonj pri paradižniku. Pa znanstvena študija. So šli raziskovati, kako zgojiti paradajz, kot najbolj možno diš. Imate čist same so naravne stvari v mestu, torej te dobri opazovalci so bili in potem, ki so to opazili, so očeli pa to testirati. Ne?
najboljši je žepnov, mora biti zraven za dirbonjav, ne? In je, najboljši vir žepna je kompost. Drugič, ključ je, tudi najhujši v vročini, večkrat, trikrat na mesec paradajza se ne sme zaliti. Trikrat na mesec, tudi če 35 stopinj, ne. Brke na soncu, roma izjemno globok prenijski sistem, ne. Torej, mi skozi rečemo te sokove, pol, ne, in nastilja bi vedno bolj godena, vedno bolj neodporna, in ta rjavenje, ta napad alternarije, kar zdaj večina ljudi dela strehe, konstrukcije, nekaj na predližniki, ne, bom povem recept, ki mi ga je dala ena moja prijateljica, ki je sicer doktorica agronomije, torej doktorat je delala prav na fitopatologiji, se bote smeli, bom enostavno, kako staviti to alternarijo na paradižnikih, ne. To je v bistvu gliva, ki jo poznamo, ta črne je paradajzov, ne. Kaj ne, ja, tu se ne povedem, seveda. Kratirala pa še druge, ima še fitoftero, tako. Ampak što se v tem, 5 litrov vode, vzamete eno žlico veliko žlico sode bikarbone. Evo jo. Torej živ jeste, neč malo. Pet litrov vode, veliko žlico sode bikarbone, potem date še žlico olja, dve žlici. Pa žlica detergenta. Ma bio razgradljivega. Običajen detergent za ročno pranje posode. Veliko žlica, torej vse v velikih žlicah, pa dve žlici rastlinskega olja, kjerkoli. Detergent pa olje sta zato zaradi oprijemljivosti. Glavna stvar pa deluje soda, soda je pa bazična, glive pa histerično uživajo v kislem okolju. In zato, jaz sem zopil v mesec alternarija. To je v bistvu za vso plesa. Ja, ja. Samo da prijatelj. Mesec alternarija je nasrala na boganke malin lanski let. Samo dvakrat sem poškropil s to mešanco in ne zdila. Na boganke malin. Kumare, vse. Vse. Kumare, buče. Probite narediti, ker to je zastoj. To ni ben stroška. Treba škropiti tudi vsakom držu. Ja. Gospa osebi, vedete, ona je že preizkušena. Po vsakem držu. Kajti način je samote in listi spore ponovijo, če je plavo, tako pa lesti iskati. Kjem ne rabaš tri? Ne, jaz prvim, da ne. Jaz sem imam žitev škeljiva, sem podrl. Samo morate pa po dežju, kajti takrat gljive spustijo spore, te spore so takrat gibljive, plavajo. Po dežju treba samo malo šplicati, ne, po listu. To je vada pa širka taka, no. Za kakšno površino 5 litrov? Dokler da smo? Pa 5 litrov smo, jaz smo ogromno. Ogromno je 5 litrov. To je za celo sezono bil problem. Tisto pritreško. To traja, to narabaš, potem naročno. A veste, če imate muna, tam malo šplicati, te naročno pumpanje naram. Meni še jesen ustal predvsej, vsak let, od 5 litrov, torej minimalna poraba vsega. Ampak tu stoji to. Ne umejeno, sem malo si zato. Tako da... Zglom paš, imaš dela. Zato je ne igra. Kako? Ne, gledajte, če je suho vreme, ne rabite nas. Kaj je v suhem vremenu, ko so glive čisto imobilne. Čim pade, tudi če je kratka ploha, ni to grozno. Če pa še en dan drž pada, pa dva dni, morate pa preventivno, kot je gospa že rekla, kaj neha drž, ne, hitro pošpricati. Se predaj se paprike, pa bučke. Tako više smo prekla. Kako ne znači? Tudi ne znači. Ja, to je pravno, jaz. Skratka, zadeva je za stoj, pa nič ima veli psihologi za... Deluje parlo, jaz sem zelo. Deluje, ja. Se tudi vedel v naših prebavilih sem prej primeril mikrobiom, ne. Ker zdaj sem veliko pišel o kandidi, ne. Ker imamo mi
hrano, ki je precej zapisana, sploh je zapisan celo je pot v bolezen, ne, je zelo dobro tudi, da mi pijemo sodo bikarbono. Posebej zjutraj, ne, kozarc, dva deci vode, mačko sode bikarbone, pa lahko tudi večer. Zelo dobro, da kislo... Pa je za več bolezni, ja, ne, ker... Univerzalne stvari. Univerzalne sodo bikarbono naj bi mesečno... Tudi za noge pomagaj, ja. Naj bi en teden pač preventivno ja. Si pili. Pa lahko samo sodo bikarbono, zato ker je ne imel še z melaco, pa z medom. Ne, čist voda pa sodo bikarbono. Ne, če sem že slišen, ne vem zakaj, da voda pa tista žlička sodo je lopet stvar rešena. Ja. Ne vem zakaj bi. Se ima grozno. Ne, daž samo voda pa sodo bikarbono. Če ima premalj te svine. Sodo bikarbono. Zdaj bom pa nekaj povedal. Kakšno napako delamo, ne, pa tudi po mediji se skozi ponavljamo po naših pogovorih, ne, da preveč kisline, ne, pa se pa ljudem kislina spahuje, pa potem pa jejo razne rupu rute, pa ne vem pa vse, da si dobijo kislino. Pa se pa vam lih obratno je. Tiste, da se kiso dobivuje, ima premalo kisline, lepo vas prosim. Da je malo, ne preveč. Ker je, veste, kako fiziologija deluje? Če ima človek premalo kisline, potem se hrana ne prebavlja, koliko je treba, ne? Ker kislina jo mora razbiti, ker je pa lahko naprej. In ker je premalo kisline, se hrana ne pomakne naprej, drži v želodcu in se uplinja. In ker se nam tist dvig kislega je v bistvu dvigovanje plinov, ki bi mogli nastati že v nadaljevanju potovanja hrane, ampak ker hrana se ne premakne, ker ni tretirana s kislino, se pajca v želodcu to v del, se plini razvijajo in ker pritisk naraste, se nam dvigne, jaz sem kisu, je vedno, kar pride želodca je kislo. Ne? Mi mislimo, da imamo preveč kisline, premalo, kjer to zna, liho pravda. Informacija služ s temi ruporuti, pa ne kakšnimi, pa so že ti tabletke za... Pa se sam deluje nekaj leta, ne, a veste, ja. Te rane na želodcu ali pa karkoli nekaj let, potem prud več ne pomaga in pol ni več zdravila, ne? Tudi rane na želodcu so v bistvu posledica bakterij, ne? Ja. Te flore, se pravim, ta mikrobiom je čarovnija, kajti... Malo vode. Mi imamo pa rastlino krvenko, ko je pač blag žegelj za vse bolezni, ne vem, 200-300 let nazaj so živali in ljudje samo z njo zdravili. Krvenko, ne? Krvenka, čisto vse, ali je premalo, ali je preveč rastline, zoper kandljivo, ledriske, zoper presnovo. Kar ko si zamislite, da imate žavo, čaj od krvenke in enostavno... No, pa zanimivo, da si to imela, kaj krvenka praktično, jaz sem teh knjih, kar nekaj prelistov pa prebral, je zelo malih knjigah nastopa kot zdravila zelj. Sploh je nekaj, kot se je upozabljena. Je, zelo posabljena, ja. Toda, ja, ta mikrobiom, če vesja, ne, znam, tjera iskajo, da zdaj vam prihajajo, so res fascinantne, šokantne, nore. Mi se sploh ne zavedamo, da v bistvu bakterije nas skrmilijo, urejo, skrbijo za nas. In zdaj, to, kar da mi v teh hrani, ki prihaja z velikih farov, torej živalskih hrani, ne, vse jajca, mleko, meso, tukaj je veliko življi nakup in preventivno dajo antibiotik. In vseh teh artiklih ima tebi ostanke antibiotikov not. Najboljši test, ki ga lahko tako naredili doma, dajte mleko kisati, če se ne bo skisal na okonski policiji ali pa na kuhan. Te so antibiotiki, ki so pobili vse, ki je to hmo, da tudi kvaso, ki ne mora delovati, pa lahko v cilju si. Pa sam, veste kaj, če imaš doma, da je hitr pisem. Kako? Če imaš doma, če mlek, je hitr pisem. Ja, če ima eno pa dve krave, če ima pa 30, so pa sigurno živi, ja, dobijo. Ja, pri enih veste, da niso. No, edin, ki je bila ta afera s klorafeni polom, veste, ki so mauze, pa so mazali dimeno, pa to je življenje. No, skratka, a te antibiotiki delajo celo razdejanje, zato ker, če vesimo teh 500 milijard bakterij, imate vi določene sebe, ki so manj odporni kot drugi, niso vse bakterije enako odporni. In tiste, ki so najbolj
sort jih potočejo. In v ta prazen prostor se razmnožijo potem, ker ni več ravnovesja. Najbolj agresivne so pa anaerobne, ne, ki pa pri svojem metabolizmu izločajo pline. Podnovač vejen, ali prneš pa zasmrdi, ali pa se napihne, če ne možeš prniti. No, ljudsko. In zato je, so vsi te ostanki antibiotikov v bistvu živa pot do obolevanja. Ker ti porušena flora v želodcu, torej od želodca naprej dol do danke, pomeni, da bakterije niso ravnovesijo, da se ene prerazložijo, da imajo prevelik vpliv na naša telesa. Ne. Predvsem moramo pozabiti, ker ti patogeni, ki so nas, mi smo čisto robe vzgajani zadnjih 200 let, ker si Pasteur in Koch sta naredila to obsesijo s patogenimi z nevarnimi, smrtno nevarnimi bakterijami, ki jih treba pobiti vse, ne? Kaj glavni, edini povzročitelji bolezni so bakterije. Lejte, mi vsi tlele imamo lahko v svojih telesih, to so raziskave takole narejene, in šigelo, in legionelo, in ešerihijo, in kjerekoli šte patogene bakterije, pa ne bomo zboleli, dokler se ne poruši ravnovesje v mikrobiomu. Kajti bakterije same sebe držijo na kratek. Zadovoljo, da se ena preraznoži, pa druga. Če pa z nami nekaj narobe, torej ali narobe živimo, ali smo v stresu, stres je izjemno deluje, ali skozi neke antibiotike govotamo, tudi če niso predpisani, jih dobimo s to hrano iz velikih farm, se ravnovesje poruši in bakterije potem začnejo izločati toksine. To je patologija potem. Torej šigela, legionela lahko, mi z njimi živimo 30 let, pa sploh ne bomo vedeli, da jih imamo not. Dokaj ne bodo začeli izločati toksine. Potem pa zbolimo. Kaj rastline pa so, da ti nimaš kolesterola? Kaj je živočno? Kolesterol je izmišljotina. Čista izmišljotina. Kolesterol ima vele veze s temi obolevanji, čisto vele veze. Sediš, kolesterol se sploh ne nabira v lumnu žil kot nam trobijo. Ja, tako. Ne? Vsaka žila ima tri sloje. Ne? Ima zunanji sloj, ima medijo, pa ima ta interni notranji sloj, ne? Intimo. Ne? In kolesterol se nabira v srednjem delu ožilja. Tisto, kar povzroča težave kardiovaskularnega sistema, pa razne kapi, pa razne infarkte, je to, zakaj se guba intima notranji sloj žil. To je vprašanje, ki ga medicina še ni pognutala. Gubanje notranje stene, torej ta cev ni gladka, ampak je negubana. Potem jasno pride do teh žepkov in kri normalno transportira ogromne makromolekule in se v teh žepkih nabirajo razne stvari. Vse drugo samo polesterolne. Pa tako rad se predpisujete zdravila proti kolesterolu. Vsi jih proizvajajo, ne? Ne, vi se morate vedno zapomniti. Kolesterol je postal problem takrat, ko je farmacija patentirala aktivno snov, ki ga znižuje. Potem treba pa trg narediti. In jaz poznam nemški primer, gledajte, pa bomo v starih enotah govoril, vrsto let je bilo v celi Evropi tudi pri nas, je bila meja 180 enot za oba kolesterola, kao dobri in slabi. Kolesterol, ne? Tiske mu nad 180 je pa že tako to kil, da ga že doktor nekaj deti malo služil, da ga vrupne, ne? Pa že unije čel malo zvukat o menžri, francoski sistem. Skušavali ljudje. Torej, ko so pa patentirali aktivno snov, ki deluje, so pa znižali dozo na 120. In so s tem dobili samo v Nemčiji, po uradnih podatkih, 22 milijonov novih bolnikov. Torej tiske mu prej 130, 140, 150, v ta novom stimulanu. Nerustne lahko infarkt ali pa kap, več po tablete. In so divjali in norili vsi po tablete in ko dobijaš nove bolnike? Štandard, parametre znižaš. Kolesterol paste, če ga v telesu premalo, je tako samo nazvi. Bez problema. Drugič. Kolesterol je prekurzor vseh bistvenih hormonov, od kortikosteroidov do spolnih hormonov, do
hormonov ščitnice, torej ves hormonski sistem telesa temelji na holesterolu. Zato telo samo zna narediti in če ga mi odtegujemo s hrano dol, da telo samo dela, ker ga iz drugih kock naredi. Se zna. To je upozorilo za določene diagnoze, ne? Ker nastaja zaradi neka bolezen, potem se holesterol pokaže. Ja, pol. Ni, on ni holesterol bolezen, tako, ne? Ja, on je samo pokazatelj. Ja. No, torej, holesterol je posledica, ne vzrok. Ja. Gospala bo zelo odprla na drug način. Torej, je posledica nekih predhodnih patoloških dogajanj, ne? In potem se, jasno, se on pojavi. Ne? Torej, ni bo vzrok, torej, če mi holesterol začnemo s arcinijem zbijati, ne bomo vzroka rešili. Bomo zboleli, pomrli, holesterol pa nisem. Mi smo ga pa skozi zbijali.